Ah, dobrodošli v nov dan. Danes moramo tega le testirati. Poglej, wow, ta tako mrtvo klele sedi. Ja, lepo zdrav, moje ime je Nik, to je moja trgovina. Vi pritisnite like, naročite se. Hvala lepo za vso podporo, res ste super, ker gledate te vide. Zelo cenam. Glej se, da le sem tole videl. Če je zaprt, podprt, kjer je lušten znak tak. Wow, malo bolj, wow. V glavnem, kva moram jaz zdaj narediti? Aja, tele... Aha, police moram nafilat, pa take fore, aha, a. Jaz s tem vas pa nom dolgo času, čak, brb, pridem brec nazaj. Ha, trgovina preurejena, police nafilane, ta človek je pripravljen, dejmo dan začeti. Uvaj, treba še kaj plačvat, klele, malo imam še denarja, tako da, no, naše račune, a ne, to je že plačen, super. Koliko je že tega človeka zdaj na dan plačujem? 80. Okej, pa level 20 moram biti, da še enega najamem, to je še 7 level, okej. Okej, to bo še trajalo, okej, tale serija bo še par epizod, nad skrbeti, cool. Danes je plan, da zaslužimo denar in počas trgovino širimo, več polic skupimo in ja, to je bistvo, ja. Tako, to je danes plan. Se širimo, če se le da. No, sej 750 sam stane, to je bistvo dva dni, bomo zaslužili. Licence imamo pa peanut butter, flower, še moke, olive oil, spaghetti, nut za ohladilnik, kakor vidim. Tako da moramo samo ogromen polic kupiti. Po moji se bo še v uno smer malo razširil, tako da dodamo lahko še, ne vem, še 4 te police, pa kupimo lice. O moj bog, jaz zaravim tako ne 3 jurje. Ha! Človek ima prvo stranko. Kaj se ni tako slabo spet, zaenkrat, mater, imaš pa kar velikar ti, ojoj. Pa jo dobro, no sej, v času, ko ni to gužve, ni to slabo spet, ajde. Dobro, čak, bom jaz zdaj še odprl, ker itak mi je malo dolg čas, ko da bom, jaja, zdaj gledaj, velik res, sam da lučko pržgem, sam malo, ujet sem. Ha, a hodo, kjera trgovinca zdaj, lej, pa nas več dela, jaz sem šef in on, ampak delava na isti poziciji, sam da sem jaz. Bolj plačen? Mislim, moja vrednost gre gor, zdaj le plačen jem čist nič. Aj, kako sem hitrej od tebe, uce od mene, prosim. Ha, se upravičujem, gospa, sodelavca gledam, vem, čuden sem, sam nov je. Moram pričekirat, ne, če je dober, a ne. Mah, dej, teh 50 centov se mi ne da, drubiža. Zdaj lahko spet zaprem v bistvu, nekaj itak bo zdaj ta vse naredil. Super! Kako dobro, ni, meni je zelo všeč. Dajem, ta igrca mi... Zakaj mi je toliko všeč ta igrca? Jaz uživam. Cool. Jaz se zdaj v bistvu njem nad zadelat. Pa skoč so 4 ali je noter. V bistvu zdaj jaz lahko tudi police pa to film, tako da... Zjutri lahko direkt sam... Odklenem trgovino pa začnemo, ne? Da ne gre čas v prazno, da ta takoj dela. Da malo bolj učinkovito delamo tale nas... Tole našo igrco, da malo hitrej zmagamo, drugač bomo res 10 let klelele. No, vi ne, jaz bom bil klet 10 let. Se pol zeditam, da ne zgleda, kakor da je 10 let. Tako jaz editam. Wow. Okej, bom jaz malo odprl, malo se je gužva nabrala. Delno, pač je veliko ljudi noter, kva 5 ljudi. Klej maček je klej v eni škatli, pa na trenutke majster gleda, da te naredi, ne vem. Trzne, premakne se od mene, ustraš. Mački, zabavna stvar. Lep pozdrav, gospod, kako se mi širimo, kva je to, koliko je to, dan 12, 13, ne bomo videli, koliko je na 2 evra se vse. Lahko spet zaprem. Parjato, kva nam gre, lej, čačin, daj zdaj, čačin, kartico, bang. Pošteno, parjato, pošteno, to pa, dajem, koliko sem zadovoljen, brez besed sploh, okej, jaz zdaj v bistvu lahko sam naokol hodim pa filam police. Tako mi čakam, da prijem level 20, da lahko še enega najamem, ko to dela. Sej pač, ni to končikovit, jaz malo profita zdaj s tem udelim. Lahko bi vse sam naredil, ampak dej, da bo to dejansko zanimiv, da nam je sklej mučenik sam. Brrr, delu. O, jaz imam pa te škatle vsod, ne, fajn. Kva kaj žmanjkuje, ne vem. Vem, da moram pasto pol... Madonna, parmezan tudi cer gre. Vidiš, če bila ta škatla, tale smeti malo bliži, pa bi jaz vesel. Okej, dejmo spet malo odpred. Okej, kombinacija, kako dobro. Imaš tako bolj dela, bolj sproščeno je vse, a ni tako. A ne, gospod, je, fajn delat, Matjaž, Mitja, Marjan, zakaj sam na M, kva je z mano, kdo bo to? Marjan, kva pa, mi moramo imeti enega Marjana pri nas, Marjan.
Delavec Marjan, ki je plačen $80 na dan. Ko kurpa delaš, hudič, to je kar... No, si, če delaš od 7 zjutraj do 7 zvečer, svake čas si šel, v bistvu. Tako, v redu. Malo plačen, delaš pa... Zakaj pa k meni ne greste? Je prav. Kaj, smrdim? Zakaj mi ne ma... Prav! Bote pa pri njemu, prav, bote pa čakal. Briga me, prav, čakite, prav. Ne, ali lahko jaz malo delat, no, dej. Odpremo, tukaj čakamo. Pet men. Majster, dej, zaupi mi, prosim. Mogoče je glih tako, ta algoritem, pa to oška noter pridejo, je bila ta odprta in pa gre automatsko k temu. Až imajo podživ naprej narejeno, čak da vidim zdaj tega. Kle, kar malo več guž. Ne, maj, dajem, koliko ljudi je kle kupujejo, no. Znam, kva še lepo, ali bo vsaka stranka imela tako mogoče 20 artiklov, ali pa kje, bo tako let 10 let del. Pa kva zdaj, no? Ja, kva, bo te vse pokupal? Ne, se sem zadovoljen. A, ti šel pa kme... Legano ti, pa kva je tu 12 stvari, koliko je to? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, a, okej. A, kartica. Kva, kje, kva, jaz, ja, jaz sem skor, ja, dobro, da ni ratel, ki bi mogel dobiti 10 jurjev od njih. Jaz bi tako ful rad ceno dvignil, sam tako bi ful težko videti, kaj se zgodi, koliko ljudje pol vsem kupujejo. Ker vem, da če vam dal ful drago, da $100 profita na ovom banku, pa grem staviti. Ne, jaz sem parjazen, če lahko bomo bili parjazni s cenem. Je tako, Marjan? Tako, zgleda zmatran. Ali pa ker nijemo svetlave, kle gor, to je tudi del problema. Ah, police se praznejo, denar se kupiči, nik je vesel. Si ti še nisi plačen, ti je šele naslednji dan plačen, ne? Cool, damn. Kukor se izgleda, bi lahko vsak dan eno polico kupil. Zakaj k njemu? Kaj, a smrdim? Jaz, koliko smrdim? Koliko smrdim? A itak je premalo ljudi zdaj kle noter. Ponovat pol ob 7 pridem. Da je zdaj caj, da smo v police film. Tako da smo lahko ta pravi tekoči trak. A ne? Ja. Stari, res sem še enega najamem, da police fila, pa bo res ful laži. Pa... Zdaj skočil ven iz škatle. Tako. In me prestrašil maček. Zdaj se pravi, skaj dobojil na ampolo prot klopom ali nekaj, pa ga motaš, kaj tam odzadi in tako, in se ne more tam praskat, pa... Zdaj živčen. Pa kva zdaj? Pa kako vedno na laptop skoča? Za koga? Biš dol z laptopa. Lega. Ne, on bo gor. Gremo, ej. Dobro, biži. Lega. Si vidi, da ima preveč moči, smo preveč parjazni z njim. Ne, se to je lepo. A se varen ga maček lepo čut. Sem ne na laptop gor zdaj, no, prosim. A ne vidi, da je uvir, majster kar gor. Halo? Eto, lahko končamo dan, den in jaz hočem malo sve... 38 strank! Damn, pošteno, ljudje. Kava, cukr, sir. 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 Kava, cukr in še sir. Vidi, da sam musko moraš narediti, pa si lahko zapomniš vse stvari. Fajn, evo, tako moja glava dela. Ma daj, bom jaz vse naredil. Čak, va pa... čak moj način. A sam jaz automatsko ga plačil, či sem pozabil? Hiring, bills. A sem ga automatsko... Po moje, da sem ga automatsko plačil. Ok, pošteno. Lahko k licenc lahko že kupim. A ja, se lahko tudi druge licence kupim. Naprimer, klej, vidiš, je sam za hladilnik. Ko je čuden format, prav ne moram šteti. 2, 4, 6. Se pravi, bi mogel glih še dva hladilnika kupiti. Popravit bi raj probil najprej tega, le z vode. Torta. O moj, lahko imaš lahko stvari. A to moraš vse imeti. Meni se tega ne da vsega imeti. A si ti nor kuki vsega tega? Pa nije, ne, ma ne moreš tega vsega imeti. Bom jaz tole, pol, bom so, tole raj kupil, sok pa to. Ali najprej, bomo najprej police. Bomo najprej police, to je bolj logik. Bomo najprej police. Sem najprej moramo se povečati. Edin, če nekak drugače to zdaj postavimo, sem. Okej, dajmo to malo bolj učinkovit. Ti greš lahko klele v kot. Upam, da ljudje niso preč... Ups, zmedeni. Aj lahko to tok na kup? Ne vem, bomo videli. Moj bog, svinja. Ja, to glih nov pač zdaj tako ful...
Lepo, a ne, bo pa, pač ja, narejen, sorry. Kdaj moramo jih malo stisniti skup, da bo, da uporabimo plac normalno, tako. Ja, super, besede, kol jutro, je, ok, ne znam govor, pozdaj me ne primeri. In bum. Veš, pa imamo pred plac še za eno, dve, zigzaj za dve polici. Ok, cool, cool, super, dej luč pržgi, mado. Ok, je pa malo bolj tako skup zdaj vse. Ja, tudi prav. Malo težji bo police filat, ampak saj je vredi. Ja, če bi imel dva na blagajni, pa bi lahko sproščeno zdajle takole police filo med in kot so oni v trgovin. Sem zaenkrat najemno. Nočem reskerat. A ne, gospod. Čakaj, lahko še enega najamem, samo hiring, ne. Restock. A ja, rabim storage, to ma hadič, taj pa 800, ma hadič, sam denar hoče od meni. Čak šest, se pravi bom rabil še tri nove police v bistvu. A bo glih? Mogoče bo glih dost, ta kle pa to kle, da bo šlo lahko, tako da bomo dal lahko tri police. No, okej, okay, joj, danes bo velik del. A to se bo danes videl, ne vem. Kukar gube zdam, ne bo. Okej, okay, sir pa kava sta malo snej, tako da 5-5 naročilo. Eno gromozansko, ostalega pa po moj, da kar imam na zalogi. No, se tudi v bistvu imam vsega dost na zalogi. Razen premezana, tako to je bila edina nujna stvar. A mlek imam? O, da sem mlek pozabil. Joj, a bomo mogli še eno naročilco, joj. Še bomo mogli zapravljati. Ja, mlek moram še, mlek. Mlek? Ne mlek. Nema mleka. Mlek? Kaj je mleko? Mleko bi. Mleko. Krova dola, mlek. Biti youtuber je sam govor čudne stvari. Štir mleka, jep, to rabimo. Malo vsega pa je to, to, evo. Urrum. Sej kaj pa če imamo kar tako, sej avto nosbo, tako da glih prav. Evo ga. Sej sam da stranke noter prito, sej klih briga kako zgleda tako, perfektno za nas. Ok, imamo $300 plus zaloge za še jurja, dobro, začnimo. Odpremo. Peremo dnar. Pa pa končen kupimo malo razširitve, dejmo, pred dnar. Bom jaz kar odprl, bom klele čakal, lej, police so itak polne. Pridite noter, dejmo hiter, prosim. Mogoče, če sva dva odprta, je bo kar nekrat več noter. Bomo videl. Upam, da jim je všeč, ko so takole na skup police. Šna stranka, rad bi videl, da so vam všeč te police tako skup, prosim. Da se gužvate skup, če je v redu. Nočem igrice zdaj pokvariti. O, stranke očitno jim gre... Ja, glih sem slabo pustil. Opa, pardon, mene čakajo, joj. Sem kukar vidim, stranke imajo raj unga, če ja frej grejo kun moč... Ali pa tako prav mešano grejo, dejansko. Enkrat se odločijo, da grejo k menu si, enkrat k njemu, malo je čuden. Jer ta gre pa, dober, razdelimo si, recimo. Police so tudi super, lahko mirno služim denar, tako. Dan, ker, hvala gospod, ker ste tukaj. A ne, a dobro kle delat, vem, ful zanimiv, pip, dober dan, vem. O, ja, vnaprej imajo sprogramiran, ker pridejo noter po moje, ki je odprt, pa pridejo, ker, zdaj imam ben očet k men, čeprav imam odprt. Se v te pa načakal, lej, prav vam je ti, vidiš si pa takoj na vrsto, kak men prideš. Žal, lej, če ste bedaki, ste bedaki. Mal pa moram biti menedžer svoje trgovine, pa. Vkol hod. A ja, jaz pa dobim eno jajca kupo, to je to. Eno jajca kupjo. Ena jajca kup. Fajn, ne, se mi gre drugač. Lej, kak imam denarja že, 120 jurčkov. Jurija 200, mano je nekaj ni v redu. Narobe, vidiš kap v glav. Ne, se kul, se kul. A lahko grite k men, no kva se zdaj dogaja? Zdaj pa reži malo smešen. Prav, kdaj misliš, da zaštekam? Aj srger, utrpni, inač ne dela. Joj, kaj pa zdaj, ne vem. No dejmo, no, jaz bi rad to razširitev kupu. Hočem konec dneva, kar k meni prite, prosim lepo, ja. 2,5. O, Madonna, no, 2,7, ne zna. A ja, prav bom pa jaz. Ugasno, bro, vi pa tam čakte. Prav, zdaj imam pa lepo caj, da dam spet stvari gal na palica. Jej, jaz bi rad najel človeka in dal stvari gor. Jaz bi prav uno skladišče že počas kupil. Prav ne vem kva. Če bom jaz kupil še en artikle, bo res taka zmešnava, da se bolj splača še en skladišče kupat, pa enega človeka, ki pol fila poli... Jep. Jep, to je zdaj le plan. Plan se glih kar spremenil med igro. Kar rabimo, to bomo kupili. Jep, skladišče, tako. Ma, dej mi nov dan, itak je tma. 38 strank spet. Odličen denar, odličen profit. O moj bog, voda,
Ta del mi res ne všeč, ker se cene skozi spreminja. Sem to ne vem, a pa moram tudi to prodajno ceno skozi spreminjati. Bi bilo fajn, če bi sam naročval lahko pol poceneje ali bolj pocen sam. To ne moram kle skozi spreminjati, se mi zdi malo glupo. Ne vem pa, če to sploh moram delati. Ne vem. Ne vem, kako to gre. Okej. Okay. Kva pol majstara, kupimo skladišče? Čaki, bom jaz najprej polit, a je to prazna škatla. Koga pol kle dela? Bom jaz najprej police na filu, tako da malo plec spraznemo, naredimo, tako. Okej, okay, pa dejmo investirati nar, kupati skladišče. Dej. Management, storage. Kupimo, to je to. In lahko ga razširimo, se ve, 800 stane, pa vedno več. Ne, se to mi všeč, da je tako ful drago, a ne. Kaj pa zdaj restocker? Rabimo en rek pre level 15, kar bo naslednji dan po moje. Okej. Okay. A čakaj, tako moram najprej kupati tole, daj mi small rack, ker drugega nimam, enega, to je to. A dajmo še kaj kupati, če glih že naročilo, delamo malo vode, čeprav je šla cena gor, pa več ne vem, kva ne kupam, sem pozabil, ups. In je šel ves denar, imel sem ogromen sedaj, nimam nad spet, daj umaknem to, no, ker šem povozil moje izdelke, pa gre denar proč, preč, šec, babaj. Bye bye. In to grem zdaj klele noter, ne da? Ja, klele lepo v kot. In... Previdevam, ka pač raširam skladišče ali neki za kar velik, pa se šele ta vrat odprejo. Zaenkrat še niso na voljo. In kaj pol fora te... Ha. A namest, da imam kle zuni, dam pol kleja, kaj? Dejansko? Ej, da lahko... Wow. Je predvidevam, da to pol uporabiš, ker so unija ljudje, pa oni pol filajo, pa to jaz osebno še tega nom počel. Mamo pa zdaj, ne, dok se ne level upam, pa unega človeka najemam, cool. Zaenkrat še pa ni uporaben. Ampak to bo to za današnjo epizodo, naslednji unga najamemo, tako. Hvala lepa, da ste gledali ta video, like, naročite se in lep dan še naprej, se vidimo drugič, čau.